Funkcia zalážie parkirania vám pomaga pri parkiraniu. Tu funkcia uklopite pre gumba na osrednji konzoli. Ugrajena opozorilna lučka v stikalu za sveti in prikaže se več funkcijski zaslon. Sistem podpira štiri vrste manevrov. Bočno parkiranje, pravokotno parkiranje, diagonalno parkiranje, zapuščanje bočnega parkirnega mesta. Iz menija izberite želeno vrsto parkirnega prostora, nato aktivirajte smerokaz za želeno stran. Če je hitrost vozila manjša od 30 km na uro, ultrazvočno tipalo sistema zazna in prepozna parkirna mesta, ki so na voljo. Ko je parkirno mesto zaznano, je prikazano na večfunkcijskem zaslonu in označeno s črko P, dokler se ne prikaže sporočilo stop, ki ga spremlja zvočni signal. Vozilo nato dobi podatke za manevriranje v parkirni prostor in vozniku pri tem ni treba premikati volana. Voznik mora izbrati prestavo, upravljati pedal za plin in zavore, ter upoštevati navodila, ki so prikazana na večfunkcijskem zaslonu. Voznik si lahko pomaga tudi s klasičnim sistemom za pomoč pri parkiranju. Ko je manevriranje končano, opozorilna lučka P na instrumentni plošči preneha svetiti. Zaslišite zvočni signal in pojavi se sporočilo konec manevriranja.